No, tukaj bi mogoče omenila dve zelo pomembni dejavnosti. Prva je seveda preučevanje živega srebra kot strupenega elementa, ki je za Slovenijo seveda zelo značilen zaradi rudnika živega srebra v Idriji. Tukaj preučujemo seveda vse aspekte tega elementa, od virov, potem do usode v okolju, potem kakšne negativne učinke povzroča v organizmih in še posebej seveda pri človeku. Hkrati pa razvijamo tudi tehnologije za zmanjševanje emisij živega srebra v okolje in tudi kako stabilizirati živo srebro v okolju, ko enkrat v okolje pride. Seveda je treba vse strupene snovi že na izvoru, se pravi ujeti, da ne pridejo v okolje. No, in živo srebro je zagotovo ene teh tipičnih, kjer z zgorevanjem premoga živo srebro prehaja potem pri višji temperaturi pač hlapno in prehaja v atmosfero. To se ne odraža direktno na samem okolju, v neposredni okolici, pač pa vse termoelektrarne skupaj kumulativno prispevajo ogromne količine v globalno atmosfero in potem se to seveda prenaša in se odlaga v okolja, ki so pravzaprav zelo čista in tam povzroča težave. Zdaj, treba je pa to odstraniti. Mi smo zdaj že nekaj let sodelovali tudi z termoelektrarno v Šoštanju, kjer smo pravzaprav ugotovili, da je v tej termoelektrarni zadrževanje živega srebra izjemno dobro že pri obstoječi tehnologiji. Z rahlimi spremembami obratovanja tega lahko še dodatno zmanjšamo emisije živega srebra in ta spoznanja iz te termoelektrarne smo potem predstavili seveda tudi širši svetovni javnosti, ki so v zadnjem letu to naše delo seveda priznali in so pravzaprav že uporabili tudi v nekaterih drugih termoelektrarnah po svetu. Zdaj, druga tematika, ki pa je v zadnjih nekaj letih izjemno aktualna, ne samo v Sloveniji, ampak tudi v Evropi, je pa razvoj metodologije za humani biomonitoring. Kaj to pomeni? Mi vemo, da živimo v okolju, kjer nas obkroža zelo veliko strupenih snovi. V prostoru, v katerem živimo, v zraku, ki ga dihamo, v obleki, ki jo oblečemo, v kremah. In te snovi vstopajo v naše telo. In zdaj seveda moramo najprej ugotoviti, ali te snovi v okolju so in če so, kakšen je prenos v človeka in potem kako to deluje na zdravje človeka. Tukaj je seveda naš del dela predvsem tisti, ki določa, ki izmeri to substanco, strupeno, medtem ko sodelovanje z zdravstvenim sektorjem pa seveda k temu prida še zgodbo o negativnih učinkih na zdravje. Ko bo potrošnik ozaveščen, potem bo prišlo tudi do bistvenih sprememb v odnosu do okolja, v odnosu do tega, kaj nekdo kupi in uporablja doma, v načinu življenja in tako naprej. Mislim, prav ta segment se mi zdi, da je izjemno pomemben in ga je treba seveda še naprej razvijati. Pravzaprav bi rekla, da ne pogrešam ničesar v smislu stroke. Stroka je, stroka to priznava. Ampak mislim, da smo zgrešili eno zelo pomembno stvar in to je, da bi bistveno več delali na izobraževanju in vzbudili neke vrste zaupanje ljudi v to, kar pravzaprav ugotavljamo. In krivda pravzaprav ne gre iskati krivca v tem primeru. Mogoče gre za nespretnost komuniciranja in mislim, da smo vsi priznavamo vsi po vrsti, da je pravzaprav ta segment treba bistveno izboljšati. Prav ta komunikacija rezultatov raziskovalnega dela splošni populaciji in seveda tudi stroki. Ker če želiš sodelovati ali pa ustvariti neko sodelovanje z industrijo, kjer mi mislimo, da bi lahko bili koristni, je treba najprej vzpostaviti zelo solidno komunikacijo, ki nekje bazira na vzajemnem zaupanju in spoštovanju.